Takole se začenja pravljica o sapramiški. Sapramiška, po poklicu mišna hiška, hočem reči hišna miška, je dobila svoje ime tako. Nekega jutra se je sprehajala po travniku in preštevala cvetove spominčic, pa se je na vsem lepem znašla pred mačko. Mačka je bila tako presenečena, da ji je ušla kletvica sapramiš nazaj, in naša miška se je na smrt prestrašila in jo res ucvrla nazaj. Še sreča, sicer bi bila ta pravljica veliko bolj žalostna. In tako vidite, se je naše miške prijelo to ime, ki ga s ponosom nosi še zdaj. Jaz pa sem sapramiškina teta Grizelda. Sicer pa pravljica se je že začela. Spominčice sem posadila, pa so se mi tako razrasle, da so tri kobilice zelene, vse poletje na njih se pasle. La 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 la. Tri kobilice sem posedlala, pa takoj so mi pobezljale, topotale, skakale, divjale, vse spominčice potacale. La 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 la. Kobilice sem napodila, pa takoj so se razjokale, se kesale, opravičevale, da na travniku bi ostale. La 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 la. Spet spominčice sem posadila, spet so se mi tako razrasle, da so tri kobilice zelene, vse poletje na njih se pasle. Moja teta mi jih je dala, vendar nisem jih še pozabala, sem za zajtrk jih prihranila. La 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 la. Tralalala, tralalala, moji trije debeli lešniki. Katerega bi najprej? Recimo, tegale. Ali pa rajši, tegale. Tega je škoda. Rajši bom tega. Ne, tega je tudi škoda. Joj, kako so lepi. Kako se svetijo. Kako morajo biti sladka jedrca. Joj, ne morem več čakati. Komaj sproti požiram sline. Tega le bom. Tega le. Au! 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 Kako me je zabolel zob. Kaj naj pa to pomeni? In maje se, maje se, gorje, au! Kako naj pa zdaj pregriznem lešnik? Naj poskusim še enkrat. Au! Gorje! Nič gorje. Vse se bo mogoče zarasel. Nekoga moram pač najti, da mi bo pregriznil lešnikovo lupino. Zajtrku se pa že ne odpovem zaradi enega piškavega zoba. Bom že koga našla. Na pot torej. Na pot! In tako je sapramiška brzela po gozdni stezici, nosila svoje tri lešnike in se ozirala na vse strani, da bi srečala kakšnega znanca s prav ostrimi in čvrstimi zobmi. Imeti pod pazduho tri prelepe lešnike, pa še prihranjene od prejšnjega dne. In jih ne moreš pojesti. In te zob boli. Kako hudo je to. Vedno hitreje je hodila, vedno bolj nestrpna je postajala. Potle je že kar brzela, kot lahko brzi samo drobna miška, ki bi rada čim prej zajtrkovala. Tamle je pa veverica. Še sreča. In že je sapramiška veverico, ki si je ravno brusila krempeljce ob drevesni skorji, narahlo pocukala za rep. Ampak veverica... Kaj se pa to pravi? Moj rep ni občinski. Nesramnost pa taka. Ne jezi se, no. Če dovoliš, bom še sama vedela, kdaj naj se izim in kdaj ne. Pusti moj rep pri miru.
Saj ima svojega. Pa se vleci zan, če te to tako veseli. Veš? Ne, ne vem. In me tudi ne zanima. Hotela sem te nekaj prositi. No, krasno. Še to. Pravno, mi bo že kdo drug pregriznil lešnik. Kaj? Kaj? Lešnik? Kakšen lešnik? Kje ga imaš? Lešnik? Si rekla lešnik? Hotela sem te prositi, če bi mi strla tale lešnik, ampak seveda, če nočeš... Pa kdo pravi, da nočem? Lešnik? Lešnik? Lešnik praviš? Ja, če bi mi hotela pregrizniti lešnik, a veš, ker mene boli zob, a veš, ker sem si ga zlomila, veš? A lešnik? Lešnik pravi. Aj, kakšen lešnik, zob! A ne, lešnik. Joj, kako si trapasta, namesto, da bi se zlomil lešnik, se je zlomil zob. A zdaj razumeš? Seveda razumem, ampak trapasta nisem jaz. Marsi katera izmed naju je trapasta, ampak to nisem jaz. No, zdaj ti bom to dokazala. Daj sem tisti lešnik. Pa daj, če si tako prijazna. Njom, njom. Imaš še kakšnega? Ampak se si ga pojedla. Požrla. Požrla si moj lešnik. Požrla. Moj lešnik, ki me ga je dala moja teta Grizelda za moj rojstni dan. Saj si me sama prosila za to. Prosila sem te, da mi pregrizni lupino, ne pa da ga požri, požruhinja tatica nesramnica. Joj, moj lešnik. Zdaj imam samo še dva. Moj lešnik, ki sem si ga prihranila od včeraj, tak krasen lešnik. Saj, saj, pomiri se, no. Nismo se razumeli. Daj mi še en lešnik, pa ti ga bom samo pregriznila. Ne, ne dam ti ga, da veš, ne dam ti ga, ti bi mi še tega požrla. Sovražim te, sovražim, sovražim. No. Samo da je zdaj jasno, katera od naju je trapasta. Šleka pas, tu imaš, ti ne ulamiška ti. Šleka pas, tole naj te izuči. Šleka pas, tu imaš, to, kar si hotela. Šleka pas, zdaj si ti začela. Uboga sapramiška, tekla je po gozdni stezi, jokala od jeze in razočaranja. O, kako je bila razočarana, o, kako je bila užaljena, o, kako jo je bolel zob, o, kako je bila lačna in žalostna, o, gorje, gorje. Gorje ubogi miški, gorje, gorje, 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 od žalosti mi poka srce, srce, od žalosti mi poka srce, srce, zalivajo mi smrče, solze, solze, zalivajo mi smrče, solze, solze, gorje moje nesrečni, zobje, zobje, gorje moje nesrečni, zobje, zobje, zakaj me ravno danes bole, bole, gorje ubogi miški, gorje, gorje, gorje ubogi miški. Gorje, gorje, gorje ubogi miški, gorje, gorje, gorje ubogi miški, gorje, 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 gorje. Takole si poje, takole zdihuje. In tamle je majhen ribnik. Sapramiška pa kar teče in teče. Še malo, pa bo čafnila v vodo, saj sploh ne gleda pod noge. Hej, sapramiška, stoj! Regica, hej, regica! Kdo me kliče, kdo me budi? A, teta Grizelda, kaj je pa tebe prineslo? Ustavi, sapramiško, čisto je zmešana, naravnost proti vodi drvi. Stoj, sapramiška, tak kaj pa je? Kaj se ti je zgodilo? Vsa objokana si, pa smrček imaš otekel, če se ne motim. Oh, regica, regica, če bi ti vedela. Saj, ampak ne vem, zato te pa sprašujem. Ne moreš si misliti,
Res ne. Zato te pa sprašujem. Nimam besed. Škoda. Potem pa ne bom nikoli zvedela. To se sploh povedati ne da. Vidim, da res ne. Obupana sem. Najraje bi se kar tukaj le nehala, pa naj bo pravljica kar tu konec. Meni je vse eno. Tak zapramiška, kaj pa govoriš? Zberi se, no. Ja, vrgla se bom pod tace prvi mački, ki jo srečam, pa naj bo konec pravljice, kaj mi mar? Kje je kdo? Kje je kdo? Pomagajte. Zapramiška se hoče končati. Slišiš? Zapramiška. Sreča ne počiva u Boga sa. Kako strašno, kako pretresljivo. Si moraš misliti, zjutraj se mi je nalomil zob. Ježeš, kaj res, saj to je strašno. Na lešniku. Na lešniku, groza. Prosila sem veverico, naj mi ga pregrizne. A zob? Kakšen zob, lešnik? Aja, oprosti. In mi ga je kar požrla. Joj, kakšna nesramnost. In zdaj imam samo še dva. In ju sploh ne morem pojest, ker ne vem, kako na ju strem. In kako? Pregrizni ju. Ja, če me pa boli zob, razumeš ti, trapa. Aja, oprosti. Zdaj le naša Regica napeto razmišlja, kako bi pomagala sapramiški. Regica je sicer bolj počasne pameti, ampak silno mehkega srca je. No pa je našla rešitev. Že vem. Daj mi lešnik. Se nisem nora, ne dam. Glej, sapramiška, lešnik je trd in drevo je trdo. Vrgla ga bom ob drevo. Pa se bo mogoče razbil in... No, pa poskusi. Ojoj, zapramiška. Pa ga ni več. Zazmeraj se je pogreznil močivir na tla. O, zapramiška moja uboga. O, zdaj pa me gotovo sovražiš in si skregana z mano. In me ne boš nikoli več pogledala in kvak, kvak. Ah, daj no, ne pretiravaj. No se zadnje je,
je prijateljstvo tudi nekaj vredno, več že kot en lešnik. Ajoj, tako bi ti rada pomagala, sapramiška. Ne, ni treba, samo tega ne. Raje mi kakšno žabjo zapoj, mogoče mi bo potle laže. Sapramiška, sapramiška, potolaži se, kuak. Saj ne sliči, nisi srama, imaš prijatelje, kuak. Kuak, kuak, kuak. Bodi črno, gleda še je upanje, kuak. Spet bo zdrava in vesela grizla lešnike, kuak. Kuak. Kuak, kuak. Sapramiška, sapramiška, bi hudo ti je, kuak. A potem ti imam idejo, lepo slušaj me, kuak. No, poslušaj, si že slišala za doktorja Detla? Doktor Detel? Doktor Detel, tisti, ki popravlja zobe, si nora regica, od strahu bi umrla, če bi šla k njemu. Ha, doktor Detel, ne. Doktor Detel, tisti od treh hrastov, kaj? Ne. Tisti, ki ima napis DDZZ, ne. To pa ne. Ija, DDZZ, doktor Detel, zobni zdravnik, napoglej, sapramiška, če bi ti doktor Detel popravil zob, potem bi lahko... Ne, ni govora, ne, nikakor, sploh ne, če ti rečem, da bi od strahu umrla. Mogoče pa ne bi umrla. Bi, umrla bi. In kdo bi potlej dobil moj lešnik, moj zadnji lešnik, kaj? On, kaj ne? Tisti DDZZ, haha. Daj no, saj dekline je do lešnikov. No daj no, miška, korajžo, sapramiška, korajžo. Poslušajte, kako škrta sapramiška z zobmi. Jezna je, ker je regica ne pusti pri miru, slišite? Sapramiška, nikar tako ne škrtaj zobmi, lepo te prosim. Joj, moj vob, moj dragoteni vob, odlomil feje. Joj, vdaj fem ga pa vgubila, moj vob, v menoj je konec, naj pride. Smrt. Sapramiška, tak zdaj pa zares moraš k zobozdravniku. Prepavno je, vdaj je prepavno, ufa ga je konec. No vob mi ne bo več vrafel, no ben vobov drobnik mi ne more več pomagati. Joj, moj vob. Sapramiška, prilepil ti ga bo nazaj. Spet boš lahko grizla z njim, glej, tule je, vzameva ga seboj, pa ti bo nazaj pritrdil zob, boš videla. A mi fliš da ref? Zagotovo, korajžo, sapramiška, korajžo. Vtrah! Ja sem doktor Detel, zobi sem
zdravnik, zdravnik, poj vas bom ozdravil, zdravil, no kje je bolnik, bolnik, borova smola tičilim, trr, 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 iz tega zvarek naredim, trr, trr, trr. Zobnik slič prašični strok, trr, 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 trih zelenih osenicok, trr, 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 pomela praprot in volčin, trr, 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 lepljiva smola korenin, trr, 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 pa še divji osi med, no pa je nared. Slavni doktor detel, detel, koj te ozdravi, zdravi, ti cmerava miška, miška, le zaupaj mi, le zaupaj mi, zaupaj mi. O, glejte no, sapramiška. Kaj se pa tako treseš, miška? Saj te ne bom požrl. No, sedi sem pa odpri gobček. Če me je pa strah? Korajžo, sapramiška. Takole, miška. Malo bomo povrtali. Malo pobrusili. Tule zobni kamno čistili. Tam zvezdico naredili. Zdaj ti pa še odlomljeni zob nazaj prilepim. Zdaj pa moraš počakat, dokler se ne naučiš pesmice o belih zobkih. Ko jo boš znala, bo lepilo suho in tvoj zobek bo trden kot jeklo. Moji beli zobki, moji beli zobki, kako se se sedijo. Moji beli zobki, moji beli zobki, se kar sami smejejo. Vino me bleščijo, nikoli ne bolijo, ker jih vsaka noč čistim, jaz ne vem zakaj. Ko mlečni zob zgubim, ga miški podarim, izvolim sapramiška, pa novega mi daj. Hej! Moji beli zobki, moji beli zobki, kakor smek se svetijo. Moji beli zobki, moji beli zobki, vse kar sami smejejo. Takole, miška, ja vidiš, vidiš, takole, takole, kar splakni gobček. Odlično, sapramiška. Zob je zdaj prav tako trden kot drugi. Lahko boš z njim grizla kamenje, če boš hotela. Pa res ne vem, zakaj naj bi grizla kamenje, ko imam še svoj lešnik. Hvala, doktor, zelo ste bili prijazni. Brava, korajžna miška si. Oh ne, prav nič korajžna nisem bila. Veš, kdo je najbolj korajžen? Tisti, ki ga je najbolj strah, pa ta strah premaga. Zato, sapramiška, si si zaslužila tole novo zobno ščetko. In ne pozabi si vsak dan najmanj trikrat oščetkat zobke, da bodo lepo beli, bleščeči in zdravi in trdni. Obljubiš? Ja, no. Hvala in sploh in zdaj pa kar grem in sploh in še enkrat hvala in no, in če bo kaj narobe, bom pa spet prišla in sploh, no, adijo, doktor. Adijo. Sapramiška. Tudi tebi, adijo, regica. In hvala tudi tebi. Kamen se mi je odvalil srca. No, no, no. Pogumna sapramiška, junaška mala miš, zasluži si nagrado in zdaj le jo dobiš. Najlepši moj lešnik, najdemelejši je, s tem zobkom, s tem zobkom, takoj ga miška stre. Pogumna sapramiška, junaška mala miš, zasluži si nagrado in zdaj le jo dobiš. No, vse zadnje je bolje imeti en lešnik kot tri. Se mi vsaj ni treba odločati, katerega bi najprej pojedla. Hrst, hrst!
pa ga ne bo več. Njam, njam, kako se veselim. Ampak jaz zdaj ne strašim. Straši se, mo mir mi daj. Ja, a se nič ne bojiš? Česa, neki, ne se bojim. Vse najhujše sem danes že doživela. Ja. Kaj še hujše, ga sem plah ne more zgoditi. Ojej. No, škoda. Ampak zakaj tako jokaš? Ti lahko kaj pomagam? Mani, ne more nihče pomagati.
Imela sem 3 prekrasne lešnike. Pa se ni važno. Lešnike? Ja, aj imaš rada lešnike? Če sem ti rekla, da ni važno, ne umenjaj mi lešnikov. Pusti mi pri miru. No. Če ni hujšega, malo lešnikov ti pa že lahko pričaram, ne? No, poglej. Semle. Čakaj. En grozen trik. Lešnike za miško. Da bo imela pik, nik. Pusti me. Ne tako. Zapremiškana. Poglej. Ja, sem le poglej, no. Zapremiškana. No, zdaj pa le jej, no. No. Strahec. Joj, strahec. Kako čudoviti lešniki. Joj, kakšni lešniki. Joj, kakšni. No. Le vršjej. Dobr tik. Zapremiška, ne pozabi. Vsako noč bo ta čarovni leskov grm natanko 5 minut pred polnočjo zrasel tule pred tvojo hiško. In natanko o polnoči bo spet izginil. Kako sladki so. Dobri, najboljši lešniki na svetu. Strahec, moj dragi, zdaj sem pa čisto zares. Najsrečnejša miška, kar je kdaj živela. Ja, malo coprnije, zmiraj prav pride. Še 2 minutke moram strašiti. Še 1 minutko in 3/4. Še samo 1 minuto. Papa, papi. La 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 la.
Thank you.